Ej, pazi to. Ja sam Miha, tole pa Samsung Galaxy Fold. Kje sploh začeti? Mim zložljivega zaslona ne moremo, mim sekundarnega zaslona ne moremo. Novodobni flip phone, Galaxy Fold je zelo posebna naprava, težko rečemo telefon, ker je to glih tok telefon, kot je tudi tablica. Vse specifikacije tele mašine bom dal na konc, si lahko stisnete pauzo, preberete, kaj jo poganja, mi pa si dajmo zdaj pogledati tole stvar. Najbolj zanimiva stvar je valjda ta zložljiv zaslon. Ajde, dajmo še enkrat. Jep, še zmeraj impresivno. Zaslon je AMOLED in ima 7,3 palca, podpira pa HDR 10+, ter tudi zaresen stereo zvok z dvema ločenima zvočnikoma tukaj in tukaj. Tako da za gledanje serij in filmov bo torej top, ker je ena taka mini televizija. Je pa uporabniška izkušnja na te napravi nekaj čist posebnega. Odprtega z eno roko ne moreš zares uporabljati, tako da v določenih situacijah zna biti malo navoden. Ko ga želiš uporabljati za eno roko, ga pa zložiš in imaš tukaj še en AMOLED zaslon, ta meri 4,6 palca, kar pa tudi ni spet tako zelo malo. Ampak če že kupiš Folda, potem verjetno večino časa uporabljaš ta velik zaslon. Moram reči, da je na začetku mečkem hecno ga uporabljati, ampak se hiter navadaš. Čez nekaj časa tudi ne vidiš več vdolbine na sredini, kjer se telefon prepogne, sicer me tudi na začetku ni motila, je pa opadno. Samsungove in Android aplikacije znajo tale ogromen zaslon razmerja 4.3 zelo dobro izkoristiti. Multitasking je na čisto drugem nivoju. Pri ostalih aplikacijah pa je tako. Delajo sicer vse, ne prinašajo pa nekih dodatnih funkcionalnosti, s katerimi bi izkoristile ta velik zaslon. Sem pa prepričan, da se bo v prihodnosti to še vse spremenilo. Ker se ekran prepogiba, ima Fold čez zaslon nanešeno neko mehko snov, ki se občuti predvsem pri drsanju. Čutek je malenkost drugačen, kot smo ga vajeni, ampak nič pretresljivega. Skor kot bi si na telefon dal nek plastičen screen protector. Sicer pa telefon poganja Android Pie, ki deluje dobro, kot je za pričakovati. Ok, tole številko moram izpostaviti. Tale telefon ima 12 GB RAM-a. Veš, koliko je to? Večina računalnikov nima toliko RAM-a. Ko ga zložiš, gre telefon precej enostavno v žep. Moraš pa na Folda kar dobro paziti. Na začetku, dokler se ga ne navadaš, zna biti malo štorast in za razložljivega zaslona ni, opozarjam, ni odporen na prah ter vodo. A uganeš, koliko ima kamer? 6. Tele zadi so praktično iste kot na S10+, ultra širokokotna, širokokotna in telefoto. In so tudi isto hude, res lepe fotke lahko narediš. Še bolj hudo pa je, ko odpreš aplikacijo kamere na ta velikem zaslonu. Neverjetno. Če pa nočeš glih zgledati, kot da fotkaš s tablico, ga pa zapreš in uporabiš ta zaslon, zraven imaš eno selfie kamero, ko ga pa odpreš, sta pa noter še dve. Evo, toliko nakratko o Foldu. Fold je res zanimiva in prva taka naprava pri A1. Mislim, da je super, da se dogaja razvoj v smeri foldable naprav in da odkrivamo potencial teh novih tehnologij. Je res, da čisto vsakič, ko sem dobil neko novo mašinco odkole na test, da sem si mislil ohodo, ampak tale je imela pa res wow efekt. No. Prvih par dni ga samo odpiraš in zapiraš in se mu čudaš. Če mi ne verjameš, piči v najbližji A1 center in se prepriči sam. Ker tole je res zanimiv. Mi pa se vidimo. Ciao.